Cool, ja. Ja, ja. Punce. A ste vi sinhrone plavalke? Ja. Tudi to? Tudi ja, pa skrat. A bi lahko jaz to probal? Mene to ful zanima. Lahko ja, tudi ja. Sam rabeš kopalke. Kopalke? Ja, kapo ščipalko. Kopalke, kapo ščipalko. Ja. Ok, prav, grem se probleč, ko pridem. Okej. Okay. Žiga! Kje pa je fantomska skupina? A tu Slovenije še ni. Ampak postajo pomešani pari, lahko se spremujejo. A ja, pa, ampak fantom ni treba trenirati, ali tako? No, upaj, vsi. Ja, jaz si upam. Jaz bi šel to. Sam moram se pa prej ogreti, drugače sem zelo raztegljiv. Super. To je pomemba. Redi, kako se pa zmaga v sinhronu plavanju? Ja, tekmuješ v elementih pa v koreografijah. Ok, ampak bo hmalo kakšno tekmovanje? Ja, vsako leto je aprila državno. Aprila že? Ja, pa kar šibimo. Wow, res ste usklajene. Jaz bi vas rad samo bolj spoznal, da se še jaz z vami uskladim, ok? Ok. Za nastop. Zakaj sploh trenirate? Jaz bi rad vedel, zakaj treniram. Ja, meni se bila v bistvu najboljša športa plavanje, pa ples, pa pač to je neka združitev, ne tako da. Ok. Meni pa babica predlagala, to je bilo pa všeč. Bom babi vprašal, če mi predlaga. Kaj pa, sam še to me zanima, kakšen obraz moramo imeti med koreografijo? Velik nasmešek. Velik nasmešek. Ja. Žiga, tvoje garderobe so tam. Če vam je bilo to všeč, potem kliknite tukaj spodaj. Ali pa tle spodaj. Tukaj nekje spodaj.